Dragi otroci, danes se bomo odpravili na potovanje na Japonsko in prisluhnili pravljici Tesar in nov most. Pred davnimi časi je blizu vasi tekla deroča reka. Divje se je valila s hriba in večkrat nevarno narasla. Zgodilo se je nekoč, da je med povodnjo voda odnesla most. Ljudje so se posvetovali, komu naj zaupajo gradnjo novega mostu. Strinjali so se, da to zna narediti samo stari Čin, znameniti tesar. Ko je mojster slišal, kakšno delo so mu zaupali, je dolgo molčal. Huda bo tale, si je rekel. Sezidati tak most pa že ni igrača. Naslednje jutro je zarana vstal in si šel ogledat mesto, kjer bo stal most. Divje brzice so se penile in ga škropile. Ojoj, tukaj pa buči kot v peklu, je vzkliknil. V tistem hipu se iz vode prikaže rogata glava. Kaj te teži, Čin? Reče hudič, kot bi se že od nekdaj poznal s tesarjem. Ti lahko kaj pomagam? Činu zledeni kri v žilah. Takšnega srečanja pa res ni pričakoval. Toda ker s hudičem ni dobro češen zobati, reče. Zakaj ti ne bi povedal, saj ni nobena skrivnost. Zgraditi moram most, pa ne vem, kako naj se tega lotim. Joj, si pa res v hudi godlji. Ne bo ti uspelo. Razen, če ti pomagam, prebrisano reče zlodej. Ampak ne bo zastonj. Kaj pa zahtevaš za to? Hoče vedeti tesar. Tvoje oči. Moje oči? Obe očesi? Kaj pa, če se pogodiva samo za eno? Skuša barantati Čin. Ti bi jo pa poceni odnesel. Obe ali nič. Sicer pa samo zapravljam čas s tabo. Se vidiva jutri. Se hudič jezno vrže v brzice in izgine. Tesar ves dan razmišlja, pa se ne domisli nič pametnega. Zvečer ugotovi, da bo treba vse skupaj prespati in mirno zaspi kot dojenček. Zjutraj že spet stoji ob divji kipeči reki. Ne, takle most je težko narediti brez hudiča, reče. In že zabrbota voda, iz nje skoči zlodej. Torej velja? Stegne svojo kosmato taco. Velja, pokima Čin. Jutri bo most stal in dal mi boš svoje oči. Tesar zavzdihne in gre domov. Naslednje jutro se nad reko boči čudovit trden most. Hudičevo dobro delo, pohvalno pokima Čin. Iz deroče vode vznikne hudič. Kaj ne? Zdaj pa poračunajva, Čin. Se zmagoslavno zareži peklenšček. Daj mi oči. Ampak, dragi zlodej, pomisli malo. Kako bom pri svojem delu brez oči? Boš vedno ti delal namesto mene? Se skuša izmuzniti tesar. To pa ne, se ustraši hudič. No prav, dam ti še eno priložnost. Če me jutri ogovoriš s pravim imenom, ti pustim oči. 3 možnosti ti dam. In že izgine med divjimi valovi. Čin gre domov in ves dan tuhta, kako bi bilo peklenščku lahko ime. Zvečer gre na sprehod in razmišlja. Tedaj zasliši petje otrok in besede v pesmi. Hej, Orinoko, hitro mi daj svoje oko. Tesar se udari po čelu. Seveda, Orinoko je njegovo ime. In kar poskoči od veselja. Naslednje jutro ga rogatec že nestrpno čaka pri reki. No, kako mi je ime? Povej, hitro, hitro!
A kako ti je ime? Si morda Činguno? Se tesar dela neumnega. Nisem, daj mi oči, se razveseli hudič. Aha, potem pa džin. Ne, še enkrat lahko poskusiš, zacepeta zlodej. O, to pa ni nič tako težkega, Orinoko. Hudič se z odprtimi usti zastrmi vanj. Besno udari s kosmatim repom in že izgine v deroči reki. Most pa stoji še dandanes. Če ne verjamete, ga pojdite pogledat.